Kako čas beži, kaj ne? Pa smo že pri tretjem treningu. No, pa kar začnimo z ogrevanjem. Naslednjih 30 sekund začnemo korakati na mestu. Ogrevanje je namenjeno predvsem temu, da bomo rahlo dvigali našo telesno temperaturo, da majčkam pospešimo srčni utrip in se pripravimo potem na nadaljno vadbo. Če ti je slučajno to korakanje malenkost premalo intenzivno, pač lahko kolena dviguješ višje. Tako, super. Naslednja vaja. Bomo rahlo stopali naprej in korakamo nazaj. Ves čas smo pozorni, da vzdržujemo enakomeren tempo. Lahko med tem stiskamo trebušne mišice, naš prsni koš je odprt in pogled usmerjen naprej. V primeru, da se nam noge malenko zapletajo, lahko tudi pogledamo pod stopala, da preverimo, kje smo. Tako. Naslednja vaja so škarice in sicer stegnemo noge in čisto lahkotno brcamo naprej, kolena so skoraj popolnoma iztegnena. Pri tem pa smo pozorni, da je trebušček še vedno napet. Tam pokažem še z profila, da boste lažje si predstavljali, kako to izgleda. Tako, super. Sedaj skačemo narazen in skup. Ogreli bomo naše notranje stegenske mišice in odmikalke. Hkrati pa zdaj že malenko čutite, da težje dihate, tudi jaz recimo. Kar nadaljujmo. Še majčkan. Tako, pa smo zaključili. In sicer za prvo vajo vam svetujem, da si vzamete en stol, nič ni narobe. Če doma uporabite tudi kavč, se uležete na hrbet, stopala odložite na stol ali kavč, vdihnete, stisnete trebušne mišice in dvignete bok visoko v zrak. Če ste tudi prejšnja dva treninga pridno naredili, mislim, da ne bi smelo biti nobenih težav, da se lotite te že malenko težje različice. Naslednja vaja je izpadni korak z rahlim poskokom sprednje noge. In sicer, ko stopimo naprej, se čisto rahlo odrinemo v zrak in pristanemo na isti nogi. Ko končamo z eno nogo, vajo ponovimo še z drugo. Naslednja vaja je predklon na eni nogi. In sicer tekom vseh tej vaj smo že toliko zboljšali ravnoteže, da si to lahko privoščimo. V primeru, da ne, si lahko pomagamo s stolom. Vdihnemo. Eno nogo dvignemo, se počasi nagnemo naprej, se dotaknemo stola in se zravnamo. Če vajo izvajate pravilno, boste zdaj po 3-4 ponovitvah zagotovo že začutili, kako se zraven vključuje vaša zadnja stegenska mišica in zadnica. V primeru, da vam vaja ne predstavlja večjih težav, jo lahko delate tudi brez stola. Pri naslednji vaji, dvig na prste, bomo vajo še malenkost nadgradili in sicer tako, da bomo poleg mečnih mišic zraven vključili še zadnico. Najprej se dvignemo na prste in iztegnemo nogo nazaj. Se spustimo nazaj na tla, se ponovno dvignemo na prste in iztegnemo nazaj drugo nogo. Izmenično tako iztegujemo noge
nazaj in pošteno začutimo naše zadnjične mišice. Mislim, da smo si več kot zaslužili stretching naših mišic na nogah, pa sicer začnimo kar za stegom sprednje stegenske mišice. Primemo stopalo, peto nežno potisnemo proti zadnici. V primeru, da imate težave z ravnotežjem, nič hudega, primite se za eno steno ali stol in vam bo precej lažje. Zamenjamo nogo. Bodite pozorni, da je prsni koš lepo odprt. Koleno je v liniji drugega kolena in bok čisto rahlo potiskamo naprej. Tako bo intenzivnost še malenkost večja. Super. Pa pojdimo kar na tla, na kolena. Desno nogo stavimo naprej. Roke odložimo na kolena in bok leve noge nežno potiskamo naprej v smeri proti steni in rahlo navzdol proti podlagi. Tako bomo začutili razteg sprednje stegenske mišice na tej nogi, ko klečimo, in malenko še razteg zadnjice na drugi nogi. Iz te pozicije prenesemo težo rahlo nazaj, boke potisnemo proti zadnji steni, nogo iztegnemo in se z ravnim trupom približujemo nogi. Začutili boste močan razteg v mečih, še bolj intenzivno pa na zadnji stegenski mišici. Pa ponovimo še z drugo nogo. Najprej potisk bokov naprej. V primeru, da ste mogoče stopili premalo naprej, nič hudega, lahko popravite in na ta način še povečate razteg. Še razbremenimo, prenesemo težo nazaj. Čutimo razteg zadnje stegenske mišice. Če prste povlečete rahlo k sebi, še dodaten razteg meč. Super. Pa se vležemo še na hrbet. Nogo prekrižamo, objamemo z dlanmi drugo nogo in jo nežno povlečemo k sebi. Nogi zamenjamo. In začutimo še dodatni razteg zadnjice na tej drugi strani. In ker smo bili res pridni, se lahko za konec še malenko spoguncamo levo desno. In smo.